Podnebne spremembe in naš odnos do okolja sta temi, za katere sta se med uradnim srečanjem zavzela predsednik Republike Slovenije Borut Pahor in predsednica Slovaške republike Zuzana Čaputova. Ocenila sta, da nekaj zelo pomembnih odgovorov lahko prinese podnebni vrh v Glasgowu. V vseh naših družbah bo ključno najti pravo ravnovesje med ekonomskimi, okoljevarstvenimi in socialnimi vidiki prehoda na krožno gospodarstvo. Borut Pahor je napovedal, da bo še pred vrhom v Glasgowu gostil politično-strokovni posvet glede uporabe jedrske energije v Sloveniji. Predsednica Slovaške republike se je 14. oktobra v okviru uradnega obiska skupaj z župani slovaških mest, ki so bili v njeni delegaciji, seznanila z upravljanjem z odpadki v Ljubljani. Obiskala je tudi Triglavski narodni park, kjer se je seznanila z načinom upravljanja z narodnimi parki tako, da gospodarska dejavnost plemeniti in ne siromaši narave. Obiskala sta tudi IEDC, poslovno šolo Bled, in ob njeni 35-letnici v parku šole posadila lipo, ki jo je podaril Biotehniški center Naklo. Zasajena lipa na državni ravni simbolizira dobre medsebojne odnose med Republiko Slovenijo in Slovaško, med izobraževalnimi ustanovami pa IEDC, poslovno šolo Bled in Biotehniškim centrom Naklo. IEDC poslovna šola Bled je bila ena prvih šol na svetu, ki je v svoj program vključila vsebine, vezane na družbeno odgovornost in trajnost. Predmet poslovna etika smo tako kot prva šola na svetu vključili kot obvezen predmet na MBA programu že leta 1993. Spoštovana gospa predsednica, gospa direktorica, ekscelence, gospe in gospodje. Vážená pani prezidentka, vážená pani riaditeľka, excelencie, dámy a páni. Najprej mi se pohvalim. Najskôr by som sa chcel pochváliť. Gospa direktorica, profesorica, je bila moja profesorica na univerzi. Pani riaditeľka bola profesorka, moja profesorka na univerzite. Ko je bila moja profesorka na univerzi, je ustanavljala to šolo. Keď bola mojou profesorkou na univerzite, zakladala túto školu. Ko smo mi še govorili o velikih spremembah, ki so nas šele čakale, jih je ona že ustavila. Keď sme my ešte hovorili o veľkých zmenách, ktoré nás ešte budú čakať, ona ich už robila. Slovenija ima 30 let, ta škola pa 35. Slovinsko má 30 rokov a táto škola má 35. Ko je v Sloveniji začela politična pomlad, ne prišla prva lastovka, je tukaj zgleda že odleteli. Keď sa v Slovinsku začala politická jar a prišla prvá lastovička, tak tuto už zletela. Vse, kar je gospa profesorica povedala, me spominja na eno anekdoto. Všetko, čo pani profesorka povedala, mi pripomína jednu anekdotu. Mislim, da so harvardskega profesorja njihove poslovne šole vprašali, če izobražujejo najboljše poslovneže. Myslím si, že profesora na Harvardskej univerzite sa spýtali, že či vzdeláva najlepších manažérov. Ne, je rekel, mi vzgajamo najplemenitejší džentlmen. Nie, povedal, my vychovávame najšľachtejších džentlmenov. Rad bi čestital direktorici, vsem njenim sodelavkam in sodelavcem, vsem študentom, ki so zdaj tukaj ali so tukaj bili, in na koncu tudi gospodu županu, ki ima za to šolo in njeno vizijo veliko razumevanje. Vsem vam želim še veliko uspeha. Danes pa nama je, skupaj za predsednico in prijateljico, veliko čas, da se tukaj zasadila lipo, ki obema narodoma veliko pomeni, in ji želim, da bi tukaj nekoč dajala široko senco novim študentom. Spoštovani predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, spoštovana predsednica Slovaške republike Zuzana Čaputova in vsi ostali gostje. V trajen spomin na današnje srečanje smo dijaki srednje šole Biotehniškega centra Naklo za zasaditev izbrali lipo. Vážený pán prezident Slovenskej republiky Borut Pahor, vážená pani prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová a vysokí hostia.
Ako trvalivú spomienku na dnešné stretnutie sme stredoškoláci Strednej školy biotechnického centra Náklo vybrali na zasadenie túto lípu. Lipa je avtohtona vrsta, ki simbolizira Republiko Slovenijo in Slovaško republiko. Je izredno medovita rastlina, hkrati pa je vrsta Tilia cordata Green Globe tudi zelo dekorativna. Drevesa simbolizirajo trdnost, mogočnost in trajnost, kar se trudimo tudi v naših medsebojnih odnosih.